Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice, ta trenutek na terenu, v Framu, pri Mariboru, kjer imajo velike težave z dostopom do zdravil. Namreč do zdaj je zdravnica tukaj lahko imela depo, z katerega je izdajala zdravila, da so občanke in občani pacienti kar pri nej dobili zdravila. Zdaj po novem to več ne bo šlo, je pa drug problem, lekarne v Framu ne more biti, razlog regulativa lekarniške zbornice, ki pravi, da mora biti med lekarnama najmanj 5 km, med lekarno v Račah in potencialno lokacijo lekarne v Framu pa je le 3,8 km. Zato je seveda tu velik problem, tudi župan se je precej vznemiril. No, lastnik lekarne v Račah pa je hkrati predsednik lekarniške zbornice in vedno znova razlaga, da so pravila pač pravila. Zdaj sem ravno kar tukaj v tem zdravstvenem domu v Framu, da bi spregovoril zdravnico, pa tu v čakalnici tudi vidim en starejši gospod, pa bom kar vprašal. Dober dan, reporter Milan, lahko malo zmotim. Dober dan, čude nebo, se meno z vami, jaz sem hčerka njegova, Valerija Weingerl. Aha, no, poznate to situacijo in zaplet z lekarno v Framu, ne? Razdalja med lekarnami je pač premala, zato je tu ne more biti, tako pač je. Se tak ne rabimo lekarne. A ja ne, gospod Weingerl. Ja tak nem zdravil žer, pil pa kadijum naprej. A ta ne boš pil pa kadijum, veš kaki pritisk imaš? Ti se za svoj pritisk brigaj. Jaz nisem plava v glavo. Nisi ki druge plava, veš? Pa da ne obnašaj se, tak lepo te prosim. Pravi sem bil v glavo, dok me mati sekirala, zdaj pa tak več ni, poki da je večni mir. Ali pa ne, zdaj pa sem pač plavi, ko sosed do mlado glijanko okopava. Prek na drugi brek. Te pa sem plavi, te pa mun brine več spit. Ker imam ravlince drugače. A ta na drugi brek ne bi videl, če daljno gleda, ne bi imel. Ja se bi mi ga vi odpelali, pa sem se ga skril, puško so mi tak vzeli. Če si pa kar strelal, ata z njo dvakrat si streho preluknal. Ja no, da se mogoče navežemo na temo lekarna, ne? Ne bo je Framu zgleda. Vrače ne grem po zdravile. Niti tak vrače ne hodim. Tak da rajši crknem. Ne ima to ti golub. Ne požere vse. A ta golub je, pa sen je on kriv, če so taka pravila. Hrvac je sam pravila, določo. Kaj mi ti govoriš? Zbog pa nisem vedel, da samo dobre 3 kilometre do Rač. Da je bilo 100, bi bilo premalo. Se mi nemo tja hodili golub, pa tudi k nam ne bo še prišel k***ba po Črnice, kor. Se pa ne zbira Črnic. Spi***, ti zlezi, ja. Nem hodil tja pozdravila, ti pravim pa mene sili. Se jaz vas ne silim, jaz vas... Se pa se vrsto postavi, jaz sem zelo vrsti. Dragi dame in gospodje, do naslednje pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.